Se Maj in rad igram rokomet. Jaz sem Anastazija in rada berem knjige. Jon in rad treniram rokomet. Sem Gabar in treniram atletiko. Sem Domen in rad igram nogomet. Sem Benjamin in uživam v smučarskih skokih. 3, 4, zdaj! Naša tekma se je že začela, prva tekma sezone, živčna kakor vedno, ampak naši tekmovalci so kar zbrani. Ja, tamle je Gabar pri modrih lončkih in tudi trdno jih sestavlja kot en pravi Gabar. Anastaziji pa se lončki rahlo podirajo, ampak nič hudega, nadaljuje zelo zbrano in že predaja. V drugi predaji pa sta Domen in Jon, ki tudi gledata svoje lončke. Navijači so navdušeni na tem sestavljenem in osnovna šola Brežice je šla zadnji predaj, med tem pa osnovna šola Ivana Kalčiča iz Lake že dokončuje. Tole je Benjamin, ki je ostavil čas pri 39 sekundah, odlično. Mi pa čakamo še osnovna šola Brežice. Ups, lončki so malo poleteli. Ja, seveda, za srečo, ne, včasih treba kakšen lonček vršiti po tleh, ampak bomo vseeno dali en velik aplavz tukaj le za Maja, ki je zaključil tekmo. Odlična prva tekma je za nami. 39 sekund na eni strani, 55 sekund na drugi. Osnovna šola Brežice je danes drugo mesto. A je bilo v studiu kaj drugače, kot ste ja, trenirali več, doma? Ja, več treme je bilo, pa večjo dvorano v bistvu. Sicer ne trenirate v tako velikih dvoranah. Ne. Dobro, ampak ne vam povem eno skrivnost, tudi jaz imam več treme tukaj kot doma. Čestitke, vseeno dober čas, ni se preveč podirala, tako da en aplavz za rumene. Osnovna šola Brežice. Mi pa gremo k ekipi, ki se je prva uvrstila med prvih 16. Gabar, kako je šlo? Dobro, ne? Ja, mislim, da nam je kar v redu šlo. Na začetku nekaj ni šlo, sam pol pa je zlaufa naprej. Ja, kdo je najbolj navijal danes za vas? Naš sošolec Žiga, ki je bil tudi naša rezerva, je zelo za nas navijal. Dajmo pomahati Žiga tu. Bravo. Hvala, da si z nami. Čestitke, vi greste naprej. Hvala obema ekipama res za gradnjo piramid.